Mrtvi ljudje v živih letih, živi ljudje v mrtvih letih. Mrtvi narodi v živih desetletjih, živi narodi v mrtvih desetletjih. Mrtva človeštva v živih stoletjih, živa človeštva v mrtvih stoletjih. Vsak čas ima nezaželene zgodovine, vsaka zgodovina nezaželene čase. Med vsebino, povzetkom in ključnimi besedami je zgodovina prispevek o življenju in smrti. Po konferenci ga bodo skrbno objavili v zborniku, ki ga nikoli nihče ne bo prebral. Življenje je vse, kar se dogaja med jutri in včeraj. Tvoja babica z velikimi posodami vode, ki z laktom odpira in s kolenom zapira vrata, da se ne bi ohladili izba, kruh, upanje. Tvoj dedek na postelji, zvit v klobčič kot dojenček po dnevu dolgem kot leto na nerodovitnih poljih sredi vročin, ki so mu zamrznile kri. Tvoj stric, ki na črnem kolesu prenaša kovček z zgodovinskimi izmi, po katerih si mu risala zapeljiva dekleta, da bi čim prej končal fakulteto. Ena teta, ki s 3 izmenami v tovarni Prihodnost brusi norme s podočnjaki velikimi kot majhne skodelice, ki ti jih je kupila, da bi se sama igrala. Druga, ki z vrečkami vrh starih škornjev v skopskih zimah hiti proti tovarni Gazela in si s pokvarjeno zadrgo meri stečaj telesa, stečaj duše pa s trganim paščkom. Tvoja mati na pisalni stroj arhivira vse, avtomobilske gume in tvoje pesmice. Nekdo je na podvozu pri vhodu v mestu napisal, da vam njen avto guma želi dobrodošlico, dodal ne. Tvoj oče z obrazom prilepljenim na šipo v delavskem avtobusu, kot v sirotišnici, psuje življenje, to pusto življenje, toda tudi z oazo je puščava še vedno puščava. Tvoja sestra z zlatenico v beljakih bljuva zvarek iz zelišč, ki ti ga je soseda potisnila v roke, ko si se vračala iz šole, polne ljudi, ki jih je poplavila reka, z 980 kubičnimi metri na sekundo. Ti zalivaš rože na balkonu, brišeš liste limoni in fikusu in jima odločno šepetaš: enkrat bom šla od tu. Zdaj je njihovo življenje ničelna razdalja od danes do danes. Nisi mu več priča in tudi to tebi ne. Ko izveš, da je nekdo umrl, vprašaš, kaj se mu je zgodilo. V tvoji prisotnosti se drugim nič več ne dogaja. V tvoji odsotnosti se jim zgodi vse. Tudi čisto navaden sedanjik je zate zdaj samo preteklik. Hišo, ki razpada, je treba čim prej evtanizirati. Odklopiti vodo, elektriko, plin, zaplombirati televizor, telefon, ruter, iz vtičnice iztakniti vse naprave, cevko za infuzijo izvleči z eno samo potezo in zadnjič zapakniti polkna, potem dati znak bagru in z Bogom hiša, ki si bila dom, dom, ki niti hiša nisi več. Hišo, ki razpada, je treba zakopati v jamo lastnih temeljev in hoditi na zadušnice z darovi in svečami. Čas pa bo, tako pravijo, počasi zacelil rane.
Kaj pa, če se je sama odločila, da pobegne pred usodo? Obvestili so te, da je stekla po poti, vendar se je za njo izgubila sled. Kot dementna starka je odtavala neznano kam, prijavil boš njeno izginotje, na polomljeno ograjo obesil letak in nihče ne bo našel, ne žive, ne mrtve. Deželo, ki razpada, je treba na vrat na nos zapustiti, pograbiti jezik, potni list in kakšne 3 fotografije. V otroški nahrbtnik strpati rojstvo, otroštvo, mladost, življenje in se z upognjenim tilnikom odpraviti na pot pregnanstva. Mnoge hodijo same, vodi jih kolektivni spomin. Beg je dediščina, nujni delež zapuščine očetnjave, telesna kondicija prednikov. Mejo dežele, ki razpada, je treba prečkati zvit v prtljažniku, ko zastavo spuščajo na pol droga in se potem bos, lačen in z brco v rit, dolge mesece oddaljevati korak za korakom od človeka v drugem k človeku v sebi. Ko homo politicus ubija, je samo morilec rabelj in žrtev. Deželo, ki razpada, boš zapustil, ne da bi trenil z očesom, medtem ko tvoja duša utripa in zavija kot rotacijska luč in sirena policijske patrulje, za katero upaš, da te najde in pošlje nazaj, a se izgublja v daljavi. Svet, ki razpada, je treba zaviti v bolniško rajuho in na nosilih prenesti na oddelek za paliativno nego, kjer je preživetje ocenjeno na največ 6 mesecev, dostojanstveno in spokojno umiranje z nadzorovano bolečino. Okno je odprto, soba samo za enega, 5 je grlic v vrtu, na mizi španski bezek. Nad vrati sobe, kot v kuhinjah restavracij, piše nasmeh, zato se vsi, ki ga obiščejo, nasmehnejo do ušes, čeprav nikomur ni do smeha in bi raje videli rudarski srečno pred jamo smrti. Vonj po amonijaku in jodu, po olupkih mandarin in banan, na radio večerne novice o novih vojnah in finančnih krizah, ki se ga ne tičejo več. To ga boli. Na koncu zavesti ve, lepota ga ni rešila in tudi pesniki so ga zaman hoteli spremeniti. Naenkrat pa med kostmi in kožo začuti ljubezensko slo, da bi se vsaj še enkrat lahko ljubil svobodo, ki mu maha z vrat. Spi, o priliki se spet oglasim. Svet, ki razpada, je treba pustiti v hospicu, kjer angeli življenja smrti ne nameravajo, ne pospešiti, ne preložiti. Stoletja. 18. stoletje je bilo stoletje svetlobe. V lobanjsko kupolo je skozi luknjico posijalo sonce ali samo njegovo ime, kot pod cerkveno streho. 19. stoletje je bilo stoletje razuma. Izpod lobanjske kupole je posijalo sonce ali samo njegovo ime, kot skozi cerkveno okno. 20. stoletje je bilo stoletje oblasti. V lobanjsko kupolo je skozi luknjico posijalo strelivo ali samo njegova toplota, kot tatinsko cerkveno okno. 21. stoletje je bilo stoletje domišljije. V lobanjsko kupolo je skozi luknjico posijal stroj ali samo njegova preračunavanja, kot čez cerkveno streho. 22. stoletje je bilo stoletje samotnosti.
V luknjico je posijal izmišljeni svet vsako noč, ali je le sonce vstopilo pod cerkveno streho. Picasso ponareja Picassa. Stoji pred praznim papirjem, v roki drži oglje. Stoji pred mogočim. Njegova roka je oglje, čopič, kreda. Ne stoji. Slika, ko se dotakne papirja, ga skoraj udari, s tako ihto prodre v bivanje. Zmečka linije v prostoru in jih kane na papir, kot da bi jih izžel. Do večera je modro-zeleno od udarcev novih risb in slik. Ve, nobena slika ni njegova. Samo vrednost. Uspeh se kot kača ovija okoli njega. Kdo bi si mislil, da bo mogoče nekoč z novim zapisom oblike z romboidi s preoblikovanjem glave mogoče toliko zaslužiti? Premisliti bi moral in nikoli ne bi smel zapustiti modrega obdobja. Ali je modro obdobje zapustilo njega? Sledilo je veliko dobrega. Samo razumevanje, pretirano goreče, odvečno, vsakdanje domišljavo, prej ali slej pripelje do samoponarejanja. Bis Nika Cavea. Ko že misliš, da bisa ne bo, čeprav si se nadejal, trenutek vendarle napoči. Glasbeniki že spet igrajo, nekateri se ozirajo s hodnika. Ko že misliš, da ga ne bo, nastane neopredeljiv zgib, ki preinterpretira vse, trenutek vendarle napoči. Čeprav občinstvo že odhaja, glasbeniki spet zaigrajo. Ko že misliš, da spremembe ne bo, postaneš vseeno svoboden, dojameš vse sranje. Trenutek vendarle napoči, zdaj niti verjeti ne upaš, otrpli svet ponovno oživi. Ko že misliš, da ga ne bo, trenutek vendarle napoči. Slabi darovi. Kdo si danes želi imeti red zlatega runa ali Stalinovo nagrado? Kdo bi se veselil skupne fotografije s Hitlerjem ali karte za Titanik? Kdo bi se hotel s Kennedyjem peljati v avtu v Dallas ali postati sorodnik Richarda III.? Kdo bi hotel imeti vilo v Pompejih in luksuzno stanovanje na 80. nadstropju World Trade Centra? Kdo bi rad pisal kritiko o Neronovih pesmih? Kdo bi se rad preselil v Hirošimo ali letel v bombniku nad Dreznom? Kdo bi nesel skledo sadja belim bogovom, ki so prispeli z ladjo, bi sploh bilo dobro biti maj? Ali kot neandertalski pračlovek pogledati v oči nekemu sapiensu? Kdo bi z hrbta rastlinojedega dinozaura gledal čudovit ognjeni dež ob padcu meteorita? Kdo bi na prst potegnil galaktični prstan, se okopal v globini modrine medzvezdnih prostorov? Strmoglavljenje. Iz padajočega lovskega letala švigne plamen. Dviga se saja z dim, oglušujoče cviljenje. Izstreliti se. Tak je zdaj ukaz za tistega, ki se lahko kam izstreli. Družina, Evropa, stikalo za paniko se preklopi, možgani razgradijo sliko na elemente. Kaj vidiš, lahko poveš, zato zdaj ni časa. Specialni nevroni analizirajo barvo, obliko, kontraste. Čez pol sekunde se boš zganil, kot če bi te izstrelili v raketi. Pokazalo se bo, ali bo izid nesreče smrten ali še obstaja upanje. Zavest je končno popolnoma budna. Do samodejnega pilota vsak trenutek prispe 10 milijonov informacij, zdaj jih 40 sporoči še tebi. Seveda tudi tako živiš v preteklosti. Ne z očmi, ampak spomini vidiš umirajoče obraze, ki te obdajajo. Kot kirurg odrežeš sebe roko, ki se steguje proti tebi,
vsak nasmeh neizrečeno prošnjo. Uničenje je edino, kar resnično obvladaš in brez bolečin zanikaš pred sabo. Kanibalizem ni samo v Papuji skrbno varovana dediščina. Odkar živiš, goltaš nesnago sovražne beraške države. Opravičila ni, a naj se zgodi karkoli, vedno se dogaja tudi nekaj drugega. Iluzije sploh niso izjeme. Če se pokažeš na ulici le na prestopne dneve in raje klepetaš, pišeš po netu, kuhaš rafinirano večerjo z redkimi začimbami za otroka, ženo, morda prijatelja, se lahko vse to za nekaj časa pozabi. Konec koncev možgani vedo, kaj je pomembno in kaj ni, kar že poznajo, ohranijo zase, hladijo se in mirijo. Še vedno se ne morejo odločiti, ali poteka na ulici pokol ali barbarski ljubezenski ples. Medtem prispe novica, da profesor vodi pijane huligane po negotovem mejnem območju do svoje nekdanje šole, da bi napadli 6-letne romske otroke. Tu Dolgin v puberteti iz tramvaja pošlje sporočilo prijatelju: pohiti in ne seriji. Vsaka izkušnja pusti sled v možganih in jo lahko kadarkoli prikličeš iz arhiva, če se združi s čustvi. Tedaj bi te seveda veselilo, da tega jezika ne bi poznal. Toda v naslednjem trenutku tudi to postane strelivo, dokaz proti državi in sebi, saj je vsak čez 40 že perfekten mesečnik, v njem sta nerazločljivi osebna in kolektivna domišljija. Zato samodejni pilot vedno prepozno signalizira: strmoglavljenje je neizbežno. Kakšno upanje hočeš, kakšna sreča, da so možgani rojeni ateist. Samo v možganih je mogoče odpotovati. Nočno potovanje. Pišeš z različnima črniloma. Eno se takoj posuši, lahko ga pogladiš, berljivo je. Drugo je nevidno, kot se v ponavljanju svetlobe, luči in vonjev skrije mesto, kamor se nepremišljeno vrneš, in kot je nevidna tudi ženska, ki se ob tebi prebudi, ob tebi zaspi. Kar je nevidno, nenadoma privre iz tvojih čutil in se razodene, še preden bi lahko napisal en sam stavek. Kar je vidno, slepo sledi obrazu, ki je poln svetlobe. Piši z zaprtimi očmi, kot da imaš čas. Pot strasti je temna. Taka je kot nočno potovanje z vlakom, ki ga ne izbereš zato, da bi prišel do drugega mesta, čeprav je tvoj cilj prav to. Kdor po noči stopi na vlak, gradi lunino palačo, a tega ne ve. Prečka oranžasto izsušeno dno jezera, lastne puščobne pokrajine, presoja mogoče in nemogoče in le po oknu bliskajoče luči, neberljivo švigajoča imena postaj oznanjajo, da je tudi negiben na poti nekam. Potovanje v vsakem trenutku drugje razpolovi prostor. Vsak prostor je postaja, prag, vhod. Toda ti hitiš proti prostoru, ki nima vhoda, nima praga, kjer se ni mogoče niti ustaviti, niti spočiti. Za zdaj veš o njem le toliko. To bo kraj tvojega poznejšega rojstva, prispodobe se tam uničijo. Pripravljaš se za drugo telo, ki potuje skupaj s tabo in ga ni mogoče ločiti od tebe, kot ni mogoče ločiti barve in spodnje strani lista, prosojne in temne strani ogledala. Skušnjave ne omenjaj. Dnevna polja so se znašla na slepi strani ogledala, nimaš se v čem ogledati. Prizor z obrazoma moškega okoli 50 in mlade svetlolase ženske te zaziba v kratek sen. Sediš na skalni obali, nad tabo temni bazaltni stebri, voda in stebri ne valujejo pred tvojimi nogami, ampak na višini mnogih nadstropij. Ničesar ne moreš storiti, voda se bo takoj usula.
Vseeno si zavežeš čevlje, kot norec bežiš proti temni skalnati steni. Živiš hkrati v več telesih. Niz preteklosti in minut brez prihodnosti lahko nabereš kot bisere, do onemoglosti piješ mleko noči, če tudi si daleč, se boš nekoč vrnil in v telesu, ki ga zapuščaš, se čas začenja meriti. Minute hočejo ure, ure dneve, dnevi leta in kot bi paral rahel šiv, se strupa od trga roka, ki se steguje v nič, razširjena stegna, glava, ki se obrača stran. Noči pričajo proti tebi, tvoji koraki okoli hiše so sledita tu. Če bi obstajal čopič, ki bi zdaj naslikal tvoj obraz, bi te moral naslikati kot slepca. Že dolgo vidiš s telesom. V njem prebivajo oči in v očeh hrepenenje, ki te vabi hkrati živeti in umreti, biti viden in izginiti, raztrga tvoje telo na dvoje. Na tvojo kožo se zaman spuščajo ženski vonji kot sveža rosa. Roditi se moraš iz sebe. Iz zemlje črpaj moč. Če posteljici nikogar ne moreta hraniti naenkrat, naj tebe ne hrani nobena. Ti sam bodi hrepenenje po sebi, zemlja, ki te sprejme vase kot že dolgo pričakovano ljubico. Mesto, kamor se obzori vrneš, ne pozna jezika hrepenenja, opoja, ničesar, kar se spreminja in beži, kar zablisne v izginotju. Vseeno stopi na širok s palačami obdan trg kot nekdo, ki je prišel znova začeti svoj čas. Koliko neutrudnih laži. Toda že desetletja zaman krotijo imperialno monumentalnost. Slavolok zmage, ki so ga postavili za prihodno rosti, naj te ne svari pred mirom. Tvoja vojna se šele začenja. Tvoje bivanje naj bo čisto zaupanje in koprnenje. Zdrži v pripravljenosti. Ovidi je svoboden. Nosati pesnik, lahko se vrneš, izgnanstva je konec. 2000 let ni veliko časa, vidiš, nič ne traja večno. Črep panonske lončevine je zdaj razkril tudi tvoj obraz nosača. Ubog legionar ga je narisal. Stavim še s prgiščem fig mu nisi plačal. Ti si to lahko storil. Izgnanec pač ne more biti še bolj izgnan. Sam upravlja voz, sam sebe straži. In kakšna je bila pot? Izvidnica v nič, šklepetavi voz na veter, tek meglenega loka. Pesem ni plamen, ne kaže poti. Vrata zahoda so odprta v noč. Morje naplavlja trupla, tudi otroka, kot mrtvo majhno ribo. Živemu sovraštvo, mrtvemu gnus. Rim te pričakuje. Senat je soglasno odločil, se veseliš? Na strehi se že blešči luč, pojdi. Potrebuješ drugačno tolažbo. Zgrabi to. Boljše ne najdeš. Nič ni večno. Drevesa se rokujejo tako, da se dotikajo z vejami, podrhtavajo z listi, izmenjujejo si ptice in zaupnosti vetra. Podobna so si, kot je ljubezen podobna ljubezni, torej različna. Raznolična izraščajo vsako iz svoje resnice. V čem pa je ljubezen podobna? O čem? Ledvicam? Ušesom? Torej, obča geografija. Nikjer na zemlji ni drugače. Kar guba površje, je gledano oddaleč, predvidljivo, razlagano zelo nasplošno, podrejeno naravnim zakonom in človeški muhavosti. Nihče na zemlji ni drugačen. Površje naj bi bilo nagubano tako,
da ne bi razodevalo zgodbe v celoti. Celo izrečeno naj bi prikrivalo, zamolčano zavajalo, do tekoče in še kako vroče notranjosti se dotipaš stežka, polmiže, neredko za ceno jedke bolečine. Odpravita se dva pozvačena, eden zemljevidom otroške risbe, drugi zemljevidom novin, vsakši na svojo pot. Eden vabit mladoženčeve, drugi snehine, gostovanje se ženi. V eni čutari prosov, v drugi čutari vino, v torbi hlebec kruha, v rokaj pa lesena sekira s temenom iz ježive kože in pa rok. Gostovanje se ženi. Na glavi krščaki z lepenke šterje okrašeni s pavin, fazanin in kokotovim perjem, obložen pa z rožmarinom, roženkrautom, umetnimi rožami in papirnatimi cmeri. Gostovanje se ženi. Na nogaj pa dva zvunčka, na sakšun koleni. Gostovanje se ženi. Hodite od vasi do vasi in davljate piti in pijete samiva naše snehe mleko. Hodite od hiže do hiše in davljate piti in pijete sama naše snehe mleko. Hodite od vrat do vrat in dajete piti in pijete sama naše snehe mleko. Hodite in prinašate srečo in srečno pomlad. Vse bolj tanta druja, vse bolj rogata, vse bolj kosmata in vse daljši rdečim jezikom. Na razpotju se srečata znova s povsem doraslim lelenjem grogovjem, ki kakor cvetova odpre svoje sovje krila. Na to se vstopita in zaženeta drug od drugega, da bela noč črno odzvanja od gibatih ministranskih zvončkov. Gostovanje se ženi. Gospodar muh, glasovi odraslih so se spraševali, kam je izginila glava. Svetloba je bila take barve, da si upravičeno lahko rekel, sonce prerezan vrat. V zraku se je čutila svečanost, bil je prežet s kadilom iz poparjene kože, začimb in krvi. Medtem, ko je puščal kri, jo je moral nekdo hitro mešati, da se ni strdila. Kmalu se bo ozračje ogrelo od pečene krvi in šele takrat se bo nadaljevalo razkosevanje mesa na take dele, kot jih prikazuje periodni sistem elementov v mesnici. Vendar bomo mi takrat že globoko v gozdu, pod našimi stopali bo hrskalo, odpadlo listje, ozračje pa bo vibriralo od brenčanja muh, da ne bomo več slišali sveta odraslih. V nos nam bo silil mulja zvon po vlagi. Prepirali se bomo, kdo bo Jack, kdo bo Ralph, kdo Roger, kdo Robert, kdo Erik, kdo Sam in kdo bo igral Simona. Skoraj vsi bodo želeli biti Jack, tebi pa bo pripadla vloga Simona. V norčavi grozi boš na vseh štirih tekel skozi gost. Zakoli prašiča, prerežimo vrat, zakoli prašiča suniga, zakoli prašiča prerežimo vrat, zakoli prašiča suniga. Pobijte pošast, prerežite ji vrat, puščite ji kri. Naše črne misli so se v roju muh podile po svinjski glavi, ki jo je Jack napičil na veliki kol sredi gozda. Hvala. Pesnika Benjamina Kvadarar, ki je zapisal leto 2020, sem si predstavljal nekoliko drugače. Na začetku krize dom kot središče sveta. Družina povsod in tako daleč. Povsod samo še številke, spet smo postali številke. Bolezen, ki človeka potiska v digitalni svet, ga odriva. Epidemija, ki nas spominja, da vsak potrebuje svoj prostor, da želimo dihati svež zrak, da je možno dihati svež zrak. Naši otroci so koronski otroci, ki so svet sprejeli tako, kot lahko sprejmejo stvari samo otroci, nepristransko, sproščeno. Še nikoli ni bilo tako jasno, kaj potrebujemo, lastno sobo. Na koncu krize izolacija, finančna kriza, ki bo prišla,
pleksi steklo, ki bo ostalo, negotovinski plačilni promet, ki so si ga želeli, razdalja 1 do 2 metrov med nami, med ljudmi. In žarek, da nas književnost in umetnost hranita, če naju že ne moreta prehranjevati. Medtem, ko z nikoli povsem simetrično palico za ravnotežje, negotovo stopam po navidezni črti med časom in prostorom, nekdo, ki ga še ni, čaka na začetek začetka. Vse njegove bodoče odločitve so še vedno prave. Morebitne dvoumnosti ne siromašijo, ampak bogatijo. Njegovo ime je njegovo telo. Njegov jezik, ki z osupljivo natančnostjo, utipljivo zvočnostjo in neomejeno metaforičnostjo opisuje stvarnost, je zlahka prevedljiv v vse ostale jezike, žive in že zdavnaj mrtve. Še vedno je v koraku s svojo senco, eteričen, transcendenten in hkrati utipljivo telesen. Čeprav je v osnovi torzo, ima glavo in obraz. Njegov pogled je jasen, prodoren in predvsem tako polnokrvno živ. Sveder se še ni dotaknil zoba. Telefon še ni zazvonil. Še malo in sonce bo natanko 6 stopinj pod obzorjem. Stik civilnega in astronomskega mraka je še primerljiv z Michelangelovim dotikom. Ulične svetilke še niso prižgane. Kazalec desne roke se še ni zadostno težo naslonil na tipko delete. Sneg še ni zdrsnil s strehe. Oči ne zaznajo vek, ker s pogledom še vedno razpirajo telo. Polprazen mestni avtobus še ni povozil potepuške mačke, ki se na pol blazna goni že 3. dan. Žoga še ni treščila v šipo. Pravkar izstreljena krogla se še ni dotaknila telesa. Pravzaprav se mu je že povsem približala. Zrak, ki se pred njo valovih razmika čez razgaljene prsi, je podoben nevidnemu in žgečljivemu puhu, vroči sapi razžarjenih ustnic. Tako blizu. Pravzaprav se svinčena konica že dotika kože, lahno in neskončno nežno. Človek je morda gnili zob in vsak gnili zob je realnost. In vsaka realnost je skušnjava pohlepnosti. In vsaka pohlepnost je situacija kapitala. In vsaka situacija kapitala je začarani krog. In vsak začarani krog ima svojo praznino. In vsaka praznina je kot iztrebek. In vsak iztrebek smrdi na svoj način. In vsak svoj način ima ključno poanto. In vsaka poanta je posnemanje. In vsako posnemanje je farsa. In vsaka farsa je naša spoved. In vsaka spoved je srečanje z dvojnikom. In vsak dvojnik je prdec v tišini. In vsaka tišina je pošastna. In vsaka pošastnost ustraja v grozi. In vsako grozo je strah sebstva. In vsako sebstvo je naravna danost. In vsaka naravna danost je lahko človek. In vsak človek je morda gnili zob. Lepi grobovi. Najstnici pri vhodu opuščenega pokopališča igrata karte in kadita. Njuna koža in smeh nista v nasprotju z okrušenim granitom.
Svet se nekje začenja in dozori kot sadež, ki naposled odpade. To sluti mož, ki lebdi med stebri mavzoleja in veduto, izbira lahko med latinskimi napisi in smrekami, ki salutirajo. Območje je raj za živali. Perut se odtrga proti večerni svetlobi. Moja namera je to stranska. Pogovoriti se z rečmi, ki se obračajo k nevidnemu. Bolj ko narašča napetost med njimi in mano, več kisika ostaja lepoti. Koliko čustev se je prelilo iz blazinic prstov, zasačeni pejzažist. Koliko usmiljenja si delil z ubogimi in zgubljenimi. Koliko borovih iglic se ti je zabodlo v gola stopala, ko si taval po gozdu misli in besed. Koliko si vztrajno potoval po usporednih svetovih in iskal pot doma. V koliko oči si se iskreno zazrl, ko si poslušal njihovo življenjsko zgodbo. Koliko toplih teles si otipal, preden si našel svoje. Kolikokrat si zanikal, da tvoje pesmi niso verzije o tebi. Kolikokrat si se pri tem zaletaval v oblake in iskal si mesečine v zenici obstoja. Kolikokrat razgrinjal mah pod kamni med neprisebnimi koraki in pohojeno travo. Kolikokrat si ob svitu iskal prebujeni pogled in usta onemela v okovih vzdiha. Kolikokrat si želel biti nekje drugje. In biti pecel in biti cvet, biti nit in travni obet, biti pokošena pa na travni kleči in biti voda in rečni splet, in biti popita pa spet teči, in biti poldan in biti polnoč, in biti konec in začetek biti, in biti smeh in klic na pomoč, in biti gnezdo pa korenine gnezditi, in biti sneg, a v njem trajna sled, in biti orkan in vetrič bled, in biti prah in večnost biti, in biti čas, ki brezglavo hiti, in biti prostor, ki se mu k tebi mudi, in biti zid, a v njem vrat.